naredimo neko spremembo v modelu sveta, v razmišljanju posameznika s pomočjo coachinga, kajti potem oseba, ko enkrat spremeni model sveta, ko spremeni razmišljanje, se dostikrat spremeni življenje. In tukaj je ena pomembna trditev, ki jo v coachingu spoznavamo ali pa se učimo, je spremeni vprašanja, ki si jih postavljaš in spremenil boš življenje. Danes v pogovoru gostim dr. Aleksandra Šinigoja, avtorja 9 knjig za osebno in poslovno rast, master trenerja NLP-ja oziroma nevrolingvističnega programiranja, motivatorja in coacha. Aleksander, lepo pozdravljeni. Hvala lepa za povabilo. Danes se bova torej pogovarjala o coachingu. Zanima me, kako ste se vi prvič spoznali s coachingom. Kakšna je vaša zgodba? Leta 2003, poleti julija, je bilo na tako zanimivo, precej težko obdobje v mojem življenju. In po enem takem obisku bolnice sem rabil narediti neko osebno spremembo. In imel sem občutek, da se vrtim v nekem začaranem krogu, nisem vedel, kaj ni naredim. In na takrat so prišli na pot različni mentori, coachi, in takrat sem spoznal in ugotovil moč coachinga, moč tega, da nekdo postala dobra vprašanja in hvaležen za to čudovito spoznanje, kaj ti pot me potem pripeljala do tega trenutka, kjer sem sedaj. Pa dajva razčistiti za poslušalce, kaj sploh coaching je, da bomo bolje razumeli? Coaching je proces postavljanja dobrih vprašanj. Torej, z dobrimi vprašanji pomagati nekomu, da razširi tak zemljevid sveta, da razširi način razmišljanja in da najde boljše odgovore. Torej, v bistvu pomoč pri odkrivanju nekih globih misli. Ko govorimo o coachingu, govorimo o tem, da je oseba, ki rabi coacha ali pa mentorja, svetovalca, ker tukaj govorimo o coachingu, govorimo toliko različnih vlog, ki jih lahko nekdo igra, da osebi pomaga hitreje, lažje prej uresničiti cilje. Torej, če je nekdo na svoji poti kariere ali pa na osebnostni rasti nekje se ustavil, ima neko blokado, oviro, je coach nekdo, ki tej osebi lahko pomaga, da to oviro zaobide in prej hitreje, lažje uresniči nek zastavljen cilj. Ali pa z drugimi besedami, da izkoristi svoj potencial, ker dostikrat ljudje imajo veliko, veliko potenciala, vendar si ga ne upajo izkoristiti, ali pa imajo vedno neko izgovor, da bojo že jutri nekaj naredili, ali pa jih je strah se premakniti naprej, ker morda jim ne bo uspelo. In coach je nekdo, ki pomaga, spremlja, daja dobra vprašanja. Jaz dostikrat trdim, da ko smo v tem vlogi coacha, včasih rabimo iti tudi v vlogo mentorja, ko damo kakšen predlog, kakšno idejo, svetovalca, da igramo različne vloge, predvsem z enim namenom, da oseba, ki coaching potrebuje, doseže želeni rezultat. Merilo, kriterij mora biti doseganje želenega rezultata. Zdi pa se mi, da je v bistvu v tem času coaching zelo, zelo razširjen in pa tudi popularen. Zakaj mislite, da je tako? Coaching je sedaj takoj za informacijskimi tehnologijami druga najhitreje rastoča panoga na svetu, kar je res neverjetno. Razlog, zakaj je coaching tako popularen, zakaj se vedno več ljudi odloča, da bojo postali coachi ali pa da se posamezniki odločajo za to, da si najamejo svoja coacha in podjetja tudi, ker je ta tako imenovan return on investment, torej neka investicija se povrne, ko nekdo dobi coacha neverjetno hitro. Podjetja so opazila, da če prije coach v podjetje, kjer so notranji konflikti, ko se ti konflikti razrešijo, so bolj uspešna, bolj produktivna. Posamezniki ugotavljajo, da nekdo, ki bi rad izgubil telesno težo s pomočjo coacha, naredi to bistveno hitreje ali pa lažje. Nekdo, ki bi rad, na primer, izboljšal svojo kariero, naredil nek karierni preboj, mu coach to pomaga narediti v krajšem času, na bolj enostaven način. Včasih brez coacha lahko pomeni, da se to nikoli ne bi uresničilo. Torej, jaz trdim, da je danes v tem svetu, v katerem živimo, ko smo tehnološko neverjetno povezani, smo hkrati tudi oddaljeni
proč sami od sebe. In rabimo nekoga, da nam pokaže zrcalo, da nam postavi dobro vprašanje, da nas usmeri v tisto pravo smer, kamor si na nek način tudi sami želimo iti. Se mi pa vmes poraja vprašanje, ali mogoče obstaja slovenska beseda za coaching? Ko prevajamo besedo coach, dostikrat slišimo v slovenščini besedo trener, mentor, svetovalec. Coach, beseda coach izhaja iz angleščine, iz športa. Ko smo v športu tem tako imenovanim trenerjem govorili, evo, to pa je coach za nogomet, to je coach za košarko in tako naprej. In zdaj se je kar prenesla naprej tudi v slovenščini in se tudi v slovenskem jeziku in praktično v različnih jezikih po vsem svetu uporablja ta beseda kot sinonim za nekoga, ki je odličen v postavljanju dobrih vprašanj in mi danes vemo, da dober coach je lahko dober starš, dober coach je lahko dober vodja, dober coach je lahko dober partner, dober coach je nekdo, ki zna bolj učinkovito komunicirati, bolj uspešno premagovati različne komunikacijske izzive, ki se pojavljajo. Ampak potem, če razumem, oziroma da razčistimo, kakšna je potem razlika med coachem pa recimo svetovalcem, mentorjem, terapeutom? Ko govorimo o coachingu, govorimo o iskanju vprašanj in odgovorov, ki vodijo v neko prihodnost, uspešno prihodnost in spremembo, ki jo želi narediti nekdo v tem trenutku. Torej, coach postavlja dobra vprašanja. Mentor na podlagi teh vprašanj in na podlagi lastnih izkušenj da neke predloge. Svetovalec po drugi strani, ko naredi neko analizo, ugotovitve, da potem na podlagi teh ugotovitev spet nek načrt ali pa neko izvedbo, ki se lahko tukaj naredi. In vloga terapevta je največkrat iskanje nekih preteklih ali pa kopanje po nekih preteklosti, preteklih izkušenj, ki so lahko pripeljale do tega trenutka. Vloga coacha je pa kot že rečeno usmerjena v prihodnost. In jaz tudi verjamem, da namen, zakaj je coach danes tukaj je, da pomaga osebi, da prije iz točke A, tam, kjer je sedaj, v točko B, tam, kjer si želi biti. Torej, v neko uspešno kariero, ali pa zdravje, ali pa partnerstvo. Torej, je neka vrste most med trenutnim stanjem in želenim stanjem v življenju posameznika, ali pa če govorimo za podjetje, nasplošno za nek tim oziroma kolektiv. Kako bi potem še bolj natančno definirali, komu je potem namenjen coaching? Vsak, ki se želi narediti spremembo, preboj, vsak, ki bi rad se premaknil hitreje proti svojim ciljem, rezultatom, bo to naredil bistveno prej, bistveno lažje. Še posebej, če ima oseba občutek, da se vrti v nekem začaranem krogu. In mi danes vemo, da je ogromno ljudi, ki imajo potencial biti coachi ali pa imajo nek klic, da bi radi bili coachi. Torej, kako nekdo ve, da je nadarjen za to, da bi bil coach? Oseba ve tako, ker pride nekdo k njemu že tako naravno in se mu izpove. Nekdo prije k njemu in reče, le, jaz imam en problem. In to se je tudi meni na začetku dogajalo. Jaz nikoli nisem razmišljal, da bi bil coach. Pa rekel, zdaj bom pa jaz coach. Vendar v tem procesu, ko sem sam iskal pomoč, ko sem spoznaval različne coache, mentorje po svetu, sem naletel na to, da sem dobival različna znanja in orodja in kar naenkrat so prišli ljudje do mene in so mi rekli, Aleksander, jaz imam to težavo. Jaz imam ta problem. Jaz ne znam to rešiti v podjetju. In tako dalje. In jaz sem jih poslušal in nisem vedel, kaj jim reči. In potem časih sem jim dal nek kratek nasvet, dokaj nisem spoznal coaching procesa, coaching orodij, jaz sem ugotovil, da je bolje, da bi tem ljudem dal nek način ali pa sposobnost, da si sami ulovijo ribo, namesto, da jim skozi dajem ribe. Ker če jim bom skozi dajel ribe, bo skozi odvisni od tega, da bo hodili k meni in nikoli ne bojo samostojni. In to je ta moč coachinga, ko mi naučimo osebo, da si sama postavlja ta vprašanja. Albert Einstein je nekoč rekel, da če dobi problem, ki ga ima,
porabi 95% časa za to, da išče vprašanje, ki si ga mora postaviti pri tem problemu in samo 5% za to, da išče odgovor. To pomeni, fokus mora biti tukaj na iskanje vprašanja, ki nam bo na koncu prineslo željeni odgovor. Slaba vprašanja vodijo v slabe odgovore, dobra vprašanja, in to je sicer vloga coacha, pripeljajo dobre odgovore, dobri odgovori pripeljajo v neko boljše vedenje in to vedenje na koncu prinaša rezultate. Mi danes merimo uspeh nekoga skozi rezultate, ki jih dosega, ali pa skozi neko čustveno stanje ali pa občutje, kako živi na tem svetu, kako živi na tem planetu. In tukaj je tudi zato ena velikanska, velikanska priložnost, da naredimo neko spremembo v modelu sveta, v razmišljanju posameznika s pomočjo coachinga, kajti potem oseba, ko enkrat spremeni model sveta, ko spremeni razmišljanje, se dostkrat spremeni življenje. In tukaj je ena pomembna trditev, ki jo v coachingu spoznavamo ali pa se učimo, je spremeni vprašanja, ki si jih postavljaš in spremenil boš življenje. Malce bi se še navezala na vašo izkušnjo, da so ljudje prihajali k vam po nasvete. A bi rekli temu, da je to tako imenovan naravni coach oziroma da so to sposobnosti, ki temeljijo na tem, no, da bi bil pa morda neka oseba dober coach? Najbolj pomembna stvar, da nekdo postane dober coach, je iskrena želja pomagati drugim. Torej, jaz dostkrat rečem ljudem, ki bi radi postali coachi, da ne to delati zaradi denarja, da boste zdaj obogateli. Dajte to delati zato, ker imate klic v sebi, ker si želite iskreno nekomu pomagati. Zdaj, poleg tega, da nekdo ima to iskreno željo, neko klic v sebi, da bi rad pomagal drugim, da bi rad naredil nekaj dobrega za ta planet, za ta svet, je ponavadi dober coach tudi nekdo, ki je sam šel skozi neko bolečo izkušnjo. Če jaz takrat v različnih situacijah, ki so se mi zgodile in posledica osebnih, finančnih in drugih izzivov, ne bi končal v bolnici, ne bi šel skozi nek težk proces v življenju in rabil sam pomoč, morda nikoli ne bi znal čutiti bolečine, ki jo čuti nekdo drugi in ne bi lahko bil tako učinkovit ali pa uspešen koč v svojem življenju. Torej, poleg tega, da je nekdo tako imenovan naraven talent, da ljudje prihajajo k njemu, zato ker bi radi nek posvet ali pa mu zaupajo ali pa rečejo, lej, ta oseba lahko mi pomaga, je ta želja, iskrena želja, da bi pomagali drugim, res nekaj pomembnega. No, in še ena stvar se mi zdi tukaj ključna je ta, da mi kot coachi ne dajemo ali pa usiljujemo naš model sveta, naše rešitve klientu oziroma coachiju, temveč mi smo tam zato, da z dobrimi vprašanji sam klient pride do rešitve, sam najde nek odgovor, ki mu potem pomaga da doseže življenje rezultate življenja. Torej, ponavljam, podarjam ljubezen do klienta. Nobenega obsojanja, jaz sem tukaj zate, imaš izziv, imaš neko blokado, ne možeš doseči tega rezultata, ki ga hočeš. Katera vprašanja si še nisi postavil, da boš najdel rešitev in ta iskrena želja za pomoč in potem sva nabor coaching vprašanj, ki jih lahko skozi neko coaching izobraževanje, skozi neko coaching proces oseba pridobi, vse to lahko koristi, pomaga, ko enkrat nekdo razume coaching strukturo, torej strukturo coaching procesa, potem lahko učinkovito pomaga klientu oziroma coachiju, da prije do rezultata. In včasih ljudje ne nujno pridejo na ta coaching proces oziroma ne nujno dobijo coaching certifikat ali pa coaching izobrazbo zato, ker bi radi bili coachi. Včasih imajo doma otroka in ta otrok potrebuje pomoč in ne znajo z njim ravnati, ker komunicira drugače, ker je upornik,
ker bi rad uveljavil nek svoj prav. In coaching vprašanja lahko pomagajo staršu, da potem s takim otrokom bolj učinkovito komunicira. Včasih imamo mi podjetnike, vodje, prodajalce, torej ljudi, ki rabijo v svoji komunikaciji nekaj izboljšati in potem uporabijo coaching proces ali pa coaching vprašanja, da so boljši vodje, da so v prodaji boljši. Mi smo imeli eno podjetnico, ki je imela strah pred javnim nastopanjem in je z temi vprašanji, coaching vprašanji, ne samo zmanjšala ta strah, temveč postala bolj učinkovita v temu, da je znala delegirati aktivnosti v podjetju in se razbremenila. Ker prej so sodelavci prišli k njej in ji rekli, kaj ne naredim in jim je dala rešitev. In ko sedaj pridejo sodelavci k njej, namesto da jim da rešitve in postavi coaching vprašanje, jih usmeri, da so bolj samostojni. In to je ta moč coachinga, ko nekdo, kot rečeno že prej, namesto da je skozi odvisen od rib, kar naenkrat se nauči loviti ribe in si nauči postavljati ta coaching vprašanja, s katerimi potem je tudi bistveno bolj uspešen in tudi samostojen v življenju. Govorim zdaj v zasebnem ali pa tudi v poslovnem življenju. Ko ste ravno omenili tudi poslovno življenje, me zanima, kakšna je razlika torej med poslovnim, osebnim in pa internim coachingom? Osebni coaching je coaching, ki pomaga posamezniku, posameznici pri osebni rasti. In tukaj imamo res široko paleto nekih specializacij. Torej, ko nekdo zaključi coaching izobraževanje in postane life coach, rečemo mi temu, oziroma osebni coach, ali pa poslovni coach, oziroma business coach, ima znotraj tega potem različne specializacije oziroma usmeritve, kjer jih lahko pridobiva z nekimi izkušnjami, z vajo in tudi s tem, kako klienti prihajajo k tej osebi. Jaz, ko sem začel, je bila moja ideja predvsem poslovni coaching in potem sem ugotovil, da je osebni poslovni coaching neverjetno med sabo povezan, da včasih ljudje pridejo zato, ker bi radi izboljšali promet v podjetju, bi radi povečali prodajo in ko na koncu ugotovimo, da je izziv nek interni konflikt, kjer rabi predvsem oseba nekaj pri sebi spremeniti, da potem se zgodi nek preboj v podjetju. Jaz ponavljam znova in znova, da je največje osko grlo v podjetju za rast podjetnik, sam, podjetnica, vodja. Torej, in ta osebni coaching služi, na primer, pri izboljšanju partnerskega odnosa, pri izboljšanju odnosa z otrokom, staršem, pri izboljšanju zdravja, pri izboljšanju nekih vedenskih vzorcev in tako dalje. Poslovni coaching je po drugi strani usmerjen v to, da se posamezniki v podjetju oziroma podjetje kot celota bolj uspešno premikajo proti zastavljenim ciljem. In mi imamo danes podjetja, ki nenehno v celem procesu sodelujejo z poslovnim coachem. Jaz samo opažam, da je rast moja osebna in tudi rast različnih podjetij, katerih sem ustanovitelj, odvisna bila največkrat od tega, kdo je bil takrat moj coach. A sem imel nekoga, ki mi je pokazal zrcalo, mi je dal dobra vprašanja, mi je dal neko brco, me spodbudil na področja, ki so mi lahko bila manj prijetna ali pa se jih nisem hotel še takrat z njimi soočiti in tako dalje. In prav to mi je lahko pomagalo v tem trenutku. Torej, jaz večkrat ponavljam coachem, ki se pri nas izobražujejo v tem coaching izobraževanju, da je ključno, da so pripravljeni, da ko bojo delali na poslovnem coachingu, da bojo imeli izzive, ki izhajajo iz osebnega življenja te osebe in ko bojo delali osebni coaching, bojo videli, da ima osebe lahko izzive v poslovnem, kariernem svetu in da sta ta dva svetova med seboj povezana. Torej, nekdo, ki naredi osebni preboj, potem to pozitivno vpliva tudi na poslovni preboj in obratno. Interni coaching je pa coaching, ki se izvaja znotraj podjetja. Mi imamo uspešna slovenska podjetja, ki pošiljajo zaposlene k nam, da dobijo ustrezno coaching izobrazbo, da postanejo interni coachi in s tem potem
med delovnim časom ne menjajo neko pozornost sodelavcem, ki potrebuje to pozornost. In to se je izkazalo kot ne samo korisno za izboljšanje klime znotraj podjetja, temveč se je izkazalo tudi nek pozitiven vpliv na rast podjetja, na učinkovitost, uspešnost, zadovoljstvo. In danes imamo podjetja, ki praktično ob zaposlitvi že ponudijo izbiro kouča, torej, tako kot recimo nekdo dobi telefon, službeni avto, tudi dobi kouča, in podjetja, ki skrbijo za to, da je interni coaching, coaching znotraj podjetja, en pomemben proces, ki zagotavlja podporo sodelavcem. In poudarjam, kljub vsemu, da mi rečemo, interni coaching je vedno, ali pa pogosto največkrat poslovni coaching, se dostkrat odpira tudi na internih coachingih, torej coachingi znotraj podjetja, se odpirajo izzivi, ki izhajajo iz domačega okolja posameznika. In coach v podjetju pomaga potem z nekimi vprašanji, da oseba lažje doma funkcionira. In to je ključno. Mi vemo danes, da v situacijah, v kateri živimo, v svetu, ki se s neverjetno hitrostjo spreminja, mi vemo, da bo umetna inteligenca neka stvar, ki bo spet naredila revolucijo na trgu dela, ko se bo potrebno vedno več novih, drugačnih znanj, kompetenc učiti, da bojo ljudje opravljali drugačne naloge pa aktivnosti, bo ta del, stres, izgorelost, različna čustvena stanja, bolezenska stanja, odsotnost iz delovnega mesta, da bojo to izzivi, s katerimi se bodo interni coachi znova in znova srečevali in jih reševali. In zato vidim to panogo ali pa industrijo ali pa dejavnost ali pa poslanstvo, če temu rečemo, kot eno izmed najbolj pomembnih v naši prihodnosti. Mi se bomo s pomočjo coachinga lahko vračali spet k tem koreninam, da je ključ za to, da je nekdo uspešen v temu, da se dobro počuti v sebi, da je v nekem dobrem čustvenem stanju, da se čuti izpolnjenega, da živi svoje poslanstvo, da ima dobra vprašanja in da zna tudi nek notranji svet pomiriti, umiriti, ker ga usmerja v neko želeno smer. Zanimivo je videti, kako so v bistvu povezani vsi odnosi, vsa področja, ne? Da ne moremo čisto ločiti tega zasebnega in poslovnega sveta. Verjetno ste tudi vi to na izkušnjah ugotovili in tudi potrdili. Absolutno. Mi smo kot človeška bitja povezani. To pomeni, da ko nekaj se dogaja doma, na nek način prenašamo v neko delovno okolje, ko se nekaj dogaja v delovno okolje, prenašamo sve na domače okolje in zato je ta uravnoteženost enega in drugega koristna in tudi jo coach spodbuja ali pa pomaga reševati, zato da se potem oseba lažje počuti, bolj uspešna, bolj učinkovita in tudi da zmanjšuje kakršnekoli pritiske, ki se morda dogajajo, še posebej, ko gre za nekoga, ki ima stresno obremenjeno delovno okolje. Omenili ste, da že obstajajo v Sloveniji podjetja, ki v bistvu nudijo kouče delavcem. A je to že zelo razširjeno po Sloveniji? Torej, večja podjetja, banke, zavarovalnice, uspešna podjetja, ki delujejo tudi v tujini mednarodno, imajo po večini interne kouče že zaposlene, ali pa najemajo kouče kot del procesa osebnostne oziroma poslovne rasti posameznikov. Tukaj opažamo pa še nek trend, ki se sedaj dogaja in to je, da je več in več podjetnikov, ki imajo manjša podjetja in so vodje v teh manjših podjetjih sedaj usmerjenih v to, da dobijo coaching znanja in potem ekipo vodijo kot da bi bili interni coachi. Ja? Torej imajo coaching orodja kot način vodenja in imamo primer enega podjetja, ki deluje
v Sloveniji, na Hrvaškem in v Avstriji, to je manjše podjetje, ki je iz nekaj čez milijon evrov prihodkov prišlo na 11 milijonov prihodkov s pomočjo tega, da so to vrstna znanja, to vrstne kompetence uvajali tudi v sam proces vodenja in organiziranosti delovanja podjetja. Bi se pa še vrnila malo nazaj. Velikokrat ste omenjali dobra vprašanja. Zanima me, kakšna je moč teh dobrih vprašanj in pa kakšna je razlika med dobrimi in pa slabimi vprašanji? Torej, v osnovi dobra vprašanja vodijo v dobre odgovore. Slabo vprašanja vodijo v slabe odgovore. Ko sem jaz takrat bil v tem začaranem krogu, ko sem končal v bolnici, ko sem imel izzive poslovno, osebno, je bilo moje življenje in to moje slabo čustveno stanje polno teh slabih vprašanj. Ta vprašanja so bila, zakaj se to meni dogaja? Kaj sem jaz naredil? Zakaj li zdaj? In vsa ta vprašanja so me vodila, da sem takrat igral vlogo žrtve. Da sem se počutil, da sem jaz neke vrste žrtev situacije in sem komi čakal, kdaj bo to konc. Slabo vprašanje so mi pripeljala do slabega čustvenega stanja, slabo čustveno stanje slabo vpliva na zdravje in to je bilo potem kot neka spirala, ki je šla navzdol. Dobra vprašanja so pa vprašanja, kjer nekdo sprejema odgovornost za svoje življenje. Recimo, če zajmemo primer Nika Vujčiča, to je ta fant, ki nima rok in nog. Če bi si on postavljal slaba vprašanja, bi rekel, zakaj nimam rok in nog? Kaj sem hudega naredil, da meni roke in noge niso zrasle? In ko poznamo tega fanta, vemo, da je nenehno aktiven, da pomaga ljudem po vsem svetu, da ima 4 otroke, družino in da si postavlja vprašanja, kaj lahko s tem, kar imam, naredim? Torej, dobro vprašanja so vprašanja, kjer posameznik, posameznica sprejema odgovornost za svoje življenje. Kaj imam danes na voljo, da lahko naredim? Kako lahko najdem rešitev? Kako lahko z nasmeškom naredim nekaj dobrega, pomagam nekomu, da spremeni življenje na bolje in tako dalje. Treba se zavedati nekaj, da naše misli, mi imamo na dan 60 tisoč misli, imajo neko smer gibanja. In mi nezavedno si postavljamo eno kopico vprašanj. In ta vprašanja nas peljejo pol, da razmišljamo, aha, recimo nekdo vozi pred nami in vozi počasi in nekdo začne potem, kdo je dal temu izpit. Zakaj je lih zdaj, ko se meni mudi, ta oseba prije na cesto? Ja? Ko bom šla v penzijo, bom tudi jaz vozila počasi, da bom ovirala promet, ko ovirajo ti. Ja? In tako naprej. Torej, ljudje skozi nekaj si ponavljajo, da potem so v slabem čustvenem stanju in slabo čustvenem stanju sem že prej rekel, da nima nekih koristi. Poleg tega, da oseba je znotraj slabega čustvenega stanja žaljiva lahko ali pa konfliktna v komunikaciji, je tudi to slabo čustveno stanje negativno za fizično počutje, za zdravje in za cel kup drugih faktorjev. Dobro vprašanje, po drugi strani pa kreirajo, spodbujajo razmišljanje. In tukaj imamo mi eno vprašanje, ki mu rečemo temeljno vprašanje in to je vprašanje, ki se ga posameznik znova in znova postavlja. In jaz trdim, da temeljno vprašanje, to se učimo znotraj coachinga, je vprašanje, ki ga more vsak posameznik identificirati in potem tudi spremeniti, če želi spremeniti svoje življenje. Povej mi svoje temeljno vprašanje in povedal ti bom, kam gre tvoje življenje. In zaradi tega v samem coaching procesu iščemo dobro vprašanje in predvsem iščemo dobro temeljno vprašanje, ki se ga oseba nenehno postavlja in to temeljno vprašanje je neka vrste doskrat rešitelj,
da se nekdo neha vrteti v začaranem krogu in da najde usmeritev, ki tej osebi lahko pomaga. Pomembno pri tem, ko se nekdo postavlja dobro vprašanje, je prvič, da je to vprašanje usmerjeno v dobro čustveno stanje, torej na primer, kako lahko z nasmeškom, to je recimo, kako lahko z mirnostjo, to so zdaj recimo neki taki začetki, pa zametki dobrega vprašanja, ki spodbuja dobro čustveno stanje. In potem, ne bo to proaktivno, ne usmerja osebo v neko akcijo. Torej, recimo, da imamo študenta, ki bi rad zaključil študij in ne more napisati magisterske. In se sprašuje, joj, zakaj moram to zdaj početi? In bolj, ko si ta vprašanja postavlja, bolj je odmakren od študija, pa neč ne naredi in odlaša in odlaša in se premika. In dobro vprašanje, ki se lahko postavi, je, kako lahko z mirnostjo ali pa z navdušenjem ali pa z nasmeškom napišem magistersko nalogo v najkrajšem možnem času in grem naprej v življenju na druge bolj zanimive stvari. Torej, eno vprašanje naredi neverjetno spremembo. Vprašanja, ki so vprašanja, ki osebo usmerjajo v igranje žrtve, so dostkrat podobna temu, kot da bi šli zdaj v hladilnik pogledati in začeti govoriti, kaj mi manjka. Vprašanja, ki jih vodijo v svobodo, v izbiro je, da gremo v hladilnik in rečemo, kaj lahko s tem, kar imam na voljo, v tem trenutku naredim, skuham. Danes ljudje imajo cel kup nekih darov, in se skozi ukvarjajo s tem, kaj manjka. Pred kratkim sem na dopustu prebral en zanimiv citat, ki pravi, nikoli ne boste imeli dovolj denarja, da boste kupili vse stvari, ki jih ne potrebujete. In nikoli ne boste imeli dovolj časa, da boste počeli vse stvari, ki jih ne želite početi. In jaz trdim, da danes ljudje živijo življenje nekoga drugega, da ne živijo svoje lastno življenje, da ne živijo neko svoje poslanstvo, da imajo nek dar, nek klic v sebi. In jaz vem, pri meni je bil klic že prej prisoten, že prej sem nekaj čutil, da moram spremeniti, ma ker nisem poslušal, ker se nisem odzval temu klicu, je postal glas tako močen, da sem končal v bolnici. In potem sem rekel v redu, jaz se predam. Kaj lahko jaz naredim z mojim življenjem, da bo koristno ne samo zame, temveč tudi za ljudi. In od tega naprej sem potem začel se učiti, izobraževati in tako naprej. Torej, še vedno ostajam pri teh dobrih vprašanjih, torej dobro vprašanje je vprašanje, ko oseba spreme odgovornost za svoje življenje in coach je nekdo, ki pomaga odkriti različna vprašanja, na katera prej posameznik niti ni pomislil. In ko pa nekdo spremeni svoje temeljno vprašanje, potem je, kot da bi dal nek motor na raketni pogon in je dostkrat oseba neustavljiva. Jaz trdim, da coaching je tako hitro raztoča panoga oziroma industrija danes zato, ker je vrednost, ki jo dajajo coachi posameznikom oziroma podjetjem tako velika. Koliko je vredno, če lahko starš z otrokom boljš komunicira? Koliko je vredno, če podjetnik zna spodbujati svojo ekipo, ker se prej ni učil teh znanj? Jaz mislim, da bi vsaj neki coaching znanj rabili dati že otrokom v osnovni šoli. Tega znanja ne boste našli danes, da bi rekel, aha, zdaj bomo pa v osnovni šoli, v srednji šoli otroke naučili še postavljanje dobrih vprašanj. Kljub vsemu, da se jih skozi postavljajo. Čas neki miselni tok poteka. Mi vemo, da imajo ljudje navade, torej, ko se nekdo umiva zobe, se jih umiva na podoben način. Ko nekdo žveči hrano, približno enako prežveči podobno hrano znova in znova. Cel kup načinov je, ki so nezavedne kompetence. Kako se oblačimo, kako kombiniramo barve med sabo in tako naprej. Nekaj, kar smo se nekoč naučili in zdaj samo ponavljamo. Pozabljamo pa, da so miselni procesi, način, kako mi razmišljamo, tudi nezavedne kompetence.
In ene in iste misli, znova in znova, prinašajo ene in iste rezultate v življenju. Torej, mi privlačimo to, kar mislimo. Mi privlačimo to, kar smo. In če želimo spremeniti misli, če želimo spremeniti to, kar privlačimo, rabimo boljša vprašanja. In tukaj je ta čarobnost in ta velikanska moč in vrednost coacha, oziroma coaching procesa, da naredi to transformacijo, da ljudje si začnejo postavljati boljše vprašanja in se s tem, iz tega začaranega kroga, ko je premalo denarja, ko je premalo, ali pa ni uspeha v karieri, ko ni zdravja, ko ni partnerstva, ali pa je neuspešno partnerstvo, ali pa je slab odnos z otrokom, da se z tega ven prebijajo v takšno življenje, kot si ga sami želijo in kot ga morda nekje globoko v sebi tiho sanjajo. In tukaj vidim ta ključ do rešitve, dobra vprašanja, kar nekaj cel tok misli. Torej, z enim dobrim vprašanjem včasih lahko naredimo preboj, spremembo in praktično novo življenje. Moram povedati, da mi je všeč, da ste nanizali neke take izkušnje oziroma dogodke, s katerimi se bo lahko marsikdo poistovetil in tudi zelo različne za različne generacije. To mi je zelo všeč. Bi pa rada še povedala, da ste mi prej zaupali, da boste to razliko med dobrimi in slabimi vprašanji podrobneje razložili v prihajajoči delavnici Coaching Diploma, kje lahko poslušalci in pa gledalci se prijavijo in vidijo to delavnico. Torej, brezplačna delavnica, kjer bomo vsem prikazali, pokazali, kako si lahko postavljajo dobra vprašanja, ker bojo spoznali coaching orodja, coaching znanja, bo potekala na spletu in se lahko vaši slušatelji oziroma gledalci, poslušalci, bralci prijavijo kar na strani mastermindakademija.com pošeljnica Coach Diploma. Coach Diploma je stran, kjer se lahko povsem brezplačno prijavijo. Torej, mastermindakademija.com pošeljnica Coach COACH Diploma. In na tej strani, na tej povezavi je link oziroma vse informacije, ki jih potrebujejo za to, da pride na to brezplačno delavnico. Odlično. Mislim, da bo marsikdo vesel te izkušnje. Se mi pa poraja še eno vprašanje, za katerega verjamem, da zanima tudi najne poslušalce oziroma gledalce. Kako dolgo traja ta proces coachinga? Coaching proces je lahko eno samo vprašanje, ki naredi aha moment, in oseba s tem vprašanjem začne neke nove miselne procese, spremeni čustveno stanje, spremeni vedenje in na koncu doseže želeni rezultat. V praksi je coaching proces lahko, če smo v podjetju vodje in zraven kot vodje coachamo sodelavce, lahko nekaj minut. Ali pa je to pol ure, ura, in nekje največ do ure pa pol. Jaz svetujem našim učencem, torej ljudem, ki si želijo postati coachi, da so nekje od pol ure do uro skupaj s klientom oziroma coachijem in grejo skozi neko strukturo, skozi nek proces, ki se ga bomo mimo grede tudi učili na tej brezplačni delavnici, tako da bo vsak lahko videl, kakšna je struktura coaching procesa, kako lahko postanejo coachi znotraj podjetja, kako lahko postanejo coachi navzven na trgu in pomagajo posameznikom, posameznicam. Pomembno pri tem je, da se držimo strukture za to, da na primer definiramo cilje. Kaj bi rad nekdo dosegel, ki prije na coaching? Da ugotovimo, kakšne vire ima ta oseba, torej, kakšne sposobnosti ima ta oseba. Kaj bi rada s temi sposobnostmi, s temi viri dosegla, uresničila. Dogotovimo, kakšne so blokade, zakaj oseba tega še ni naredila do tega trenutka. In na koncu, v zaključnem delu coaching procesa, usmerimo osebo v akcijo. Torej, namen coachinga je, da se zgodi neka transformacija navznoter, torej, da razširimo meje zemljevida sveta, razširimo način razmišljanja in hkrati spodbudimo osebo v drugačno vedenje. Vedenje prinaša rezultate. Želeno vedenje, želeni rezultati. In tukaj je ta
res čarobna, čudovita moč, ker doskrat tudi rečejo, Aleksander, jaz bi rada imela čarovno paličico in si pričarala svoje življenje in ha imela tako, ko si jo sama želim, tako, ko si jo sam želim. In jaz pravim, evo, imaš jo. To so tvoja vprašanja. Vprašanja, ki si jih dan za dnem postavljaš, so neke vrste kazalo, kakšno bo tvoje življenje, tvoja paličica in včasih je samo potrebno nekaj časa, da oseba iz tega dobrega vprašanja, dobrega načina postavljena vprašanj, prije do tistega željenega rezultata oziroma tega, kar bi rada uresničila v svojem življenju. Sedaj, temeljno vprašanje, to je vprašanje, ki je neke vrste ključno vprašanje, lahko pa posamezniku spremeni življenje v celoti. Kar nekrat iz nekoga, ki je bil prej depresiven, a pa je dobil tudi diagnozo, imamo nekoga, ki je poln optimizma. Z nekoga, ki je prej bil, ali pa živel v nekem pomankanju in nekdo, ki ima misli polne pomankanja, se mu to pomankanje tudi pozna v denarnici. Lahko nekdo iz tega pomankanja ali pa tega, da nima dovolj denarja, kar nekaj z novimi vprašanji vidi izobilje, izkorišča priložnosti, ki se ponavljajo in pojavljajo in manifestira denar v svoje življenje. Nekdo lahko prej iz tega, da nima partnerskega odnosa ali pa si ne upa v partnerski odnos, ker ne zaupa moškim ali pa ženskam, ne zaupa nasprotnemu spolu, ker si postavlja vprašanja, ki vodijo v nezaupanje, kar nekrat lahko začne spet se imati sam sebe rad ali pa rada, zaupati, si upati in si ustvariti uspešen ali pa ljubeč partnerski odnos. Torej, vedno znova se vračam k temu, da dobro vprašanja pomenijo dober temelj življenja posameznika in če želimo nadzirati 60 tisoč misli, ki jih imamo vsak dan, rabimo nadzirati tista ključna vprašanja, s katerimi se začne nek tok misli. Včasih se nam zgodi, da razmišljamo in niti ne vemo, kako smo prišli do nekih misli. Ker se zgodijo nezavedno. Na te misli lahko vplivamo tako, da jih presečemo z novim vprašanjem in potem rejo te misli v želeno smer. Naprimer, če nekdo, ki ga imamo radi, zamuja in si mi postavljamo vprašanje, kako je ta oseba lahko tako neodgovorna, da zamuja, to vprašanje spodbudi jezo. Če smo nadjeni k temu, da smo ljubosumni, vprašamo, s kom je zdaj ta oseba, to vprašanje lahko spodbudi ljubosumje. Če smo nadjeni proti usmeri žalosti in so naša temeljna, ali pa temeljno vprašanje in ostala vprašanja povezana s temeljnim vprašanjem, povezana z žalostjo, lahko rečemo, zakaj me ta oseba nima rada in zamuja, zakaj me ne spoštuje in smo lahko žalostni. Lahko si postavimo vprašanje, kaj si je lahko zgodilo. In kar nekrat se misli so v neke strahove, joj, lahko je bila nesreča in tako dalje. Torej, vprašanje, ko nekdo zamuja, ki si ga mi postavimo, bo sprožilo tok misli in ta tok misli bo vplival na čustveno stanje in na koncu, ko oseba zamudi in pride k nam, bomo lahko ali jokali, ali bomo prestrašeni, ali bomo jezni, karkoli že bomo izražali, nam ni koristilo in tudi ni koristi odnosu, ki ga imamo s to osebo. Še vedno lahko potem nekaj komuniciramo ali pa rečemo, da si želimo, da oseba je točna in tako naprej, ni pa koristno, če nekdo zrej tega ure in ure ima nek strah ali pa ure in ure ima neko slabo čustveno stanje. Razlog, zakaj smo mi tukaj na tem planetu, oziroma naše poslanstvo v življenju, je, da smo srečni. To je najbolj pomembna stvar, ki hočem, da ljudje, ki poslušajo ta najin razgovor, je, da razumejo, da smo tukaj zato, da smo srečni. Da smo v nekem dobrem čustvenem stanju. In če želimo biti srečni, če želimo to dobro čustveno stanje,
je ključno to da si postavljamo dobra vprašanja. Dobra vprašanja, dobri občutki. To pomeni, nekdo se zjutraj zbudi in reče, wow, kako lahko ta dan naredim lep. Kako lahko ta trenutek, ki ga imam na voljo, maksimalno izkoristim. Ne kaj manjka v hladilniku, kaj je v hladilniku. Ker doskrat ljudje imajo vsega v izobilju in potem z slabim vprašanjem uničijo tisti trenutek. Pokvarijo tisto, kar bi lahko doživeli in ker je naš čas omejen na tem planetu, ker imamo premalo časa, je ključno, da se znamo postaviti dobro vprašanje. Je ključno, da poiščemo nekaj lepega, dobrega. In pred kratkim smo bili z družino v Afriki na počitnicah in ko primerjam življenje teh otrok in družin in ko gledam, kje živimo mi danes, je to, kot da bi bila dva različna svetova. In ko nekdo gre in si iz pipe natoči vodo, je lahko dobro vprašanje, kako sem lahko hvaležna, da imam vodo. Ko nekdo lahko pritisne en gumb in se prižge luč, kako sem lahko hvaležna, da imam elektriko. In toliko stvari, ki jih je v našem življenju, ko bi lahko samo pogledali okrog in rekli, wow, hvala. In povsem spremenili fokus iz tega, kaj ni, temveč v to, kaj je. In če imamo omejen čas na tem planetu, kako pomembno je, da preživimo v nekem lepem čustvenem stanju in kako pomembno je, da se naučimo. Ker jaz dostkrat rečem ljudem, zakaj ne se naučijo coaching veščin in znanj. Naučite se najprej zaradi sebe. Ker mi več ali manj sami sebe najprej coachamo. Mi sami sebi postavljamo dobra ali pa slaba vprašanja. In ko se boste naučili sami sebi postavljati dobra vprašanja, jih boste znali tudi postavljati sodelavcem, družinskim članom, partnerju, vsem okrog sebe. Ma najprej dajte coachati sebe, najprej sebe pomagajte, da boste imeli boljša vprašanja v svojem notranjem svetu, ker dobra vprašanja bojo pripeljala vas do dobrih odgovorov. Moram vas pa vprašati, kaj je potem dobro vprašanje, ko nekdo zamuja? Res me zanima. Ste povedali? Ne. Dobro vprašanje, zdaj govorim, zase je, kako lahko uživam v tem trenutku. In počnem, karkoli pač počnem. Kako sem lahko v tem trenutku prisotna, uživam, se fokusiram na to, lahko seveda preverim po telefonu in pokličem osebo, smo dogovorjena, ura je 7, kje si, to lahko naredim, to ni nič narobe. Ne pa, da zdaj, če oseba recimo zamuja pol ure, da ne zdaj čakam pol ure v nekem stresnem stanju, ali pa pol ure tam jočem, ali pa pol ure se jezim, ali pa ne vem, kličem vse možne bolnice, a ste sprijeli, nekdo zamuja pol ure, slučajno pri vas se zdaj čekiral in tako. Torej, ne tega počet, temveč se ukvarjati s čimrkoli, z tistim trenutkom. Ker drugače mi porabimo pol ure, eno uro, koliko oseba že zamuja, porabimo za slabo čustveno stanje in je škoda časa. Naš čas je omejen. Mi ne vemo, koliko časa imamo še na tem planetu in ker ne vemo, koliko časa imamo na tem planetu, nam slabo vprašanja ne koristijo in nas spravijo v slabo čustveno stanje. Torej, dobro vprašanje v tistem trenutku je, kako lahko živim, ali pa kaj, karkoli že počnem, kako lahko naredim nekaj koristnega, kako lahko naredim nekaj dobrega, kako lahko sem preprosto tukaj in zdaj srečna. Srečen. In ko oseba pride, lahko povemo. In jasno povemo. Naslednjič pridi točno. Ja? Ne rabimo, da smo prijazni, če oseba krši neke naše vrednote, oziroma smo prijazni, ma lahko to povemo odločno, resno. Da potem se to lahko ne ponovi več, ma hkrati pa je škoda časa. Čas je predrehocen, da bi bili v slabem čustvenem stanju. Res je. Ali imate tudi vi svojega kouča? V svojem življenju, ko gledam različne vzpone in pace, so bili moji vzponi največkrat takrat, ko sem imel kouča, a pa več koučov. In tudi v tem trenutku imam kouča v osebnem in tudi poslovnem življenju. In s tem koučem
naprimjer za poslovnega koča, reva večkrat skozi moje razmišljanje in je njegova vloga ne samo, da je čisti koč, temveč, da je tudi malo mentorja. In mi doskrat reče, le, Aleksandar, to jaz zdaj slišim. To je zdaj nekaj, kar ni v redu. Ali pa, zdaj se pohovarjava že pol ure in v tej pol ure sem slišal to omejitev, to omejitev, to omejitev. In ta poslovnega koča, ki ga imam, je zdaj z mano že tretje leto. In vedno znova, ko gledava za nazaj, vidiva cel kup nekih takih mejnikov, ko me je spodbujal in sem se upiral. In sem rekel, ne, ne, to ne bo šlo. Ali pa reče, ne, v Sloveniji to ne bo šlo, ker ta moj koč je Američan. To v Sloveniji ne bo šlo. In potem me doskrat vpraša, v čem je Slovenija toliko različna od Nemčije, Francije, Japonske, Amerike, Južne Amerike, kjer to vse gre. In na koncu z nasmeškom ugotavljava, da nobene razlike ni. Torej, da ljudje imajo kjerkoli po svetu radi svojo družino, si želijo neke uspešnosti v zasebnem, v poslovnem svetu in da so temelji neke osnove, ki veljajo povsod. Torej, jaz trdim, da je vedno znova pomembno, da oseba, ki je nekje ujeta, da ima koča in tudi ne samo, da govorim, tudi sam nek način jemljem ali pa vzamem. To pomeni, poleg tega, da imam nekih formalnih koučov, pogodbenih koučov za mene ali pa za posel ali pa tudi za ekipo, je tudi en kup neformalnih koučov, ko so ljudje, ki jih vprašam za nasvet, ko so ljudje, kjer se srečujemo na nekaj mesecev skupaj v obliki mastermind skupine, kjer se med sabo koučamo in jaz v resnici verjamem, da je zaradi koučinga ali pa tega procesa moje življenje, poslovno in osebno, bolj polno, bolj srečno in tudi zaradi tega na nek način bolj uspešno. In bom poudaril vsem, ko nekdo prije k meni in mi reče, Aleksandar, kaj ne naredim, vzemi koča. Ali pa nauči se coaching procesa, da boš razumel, kako potekajo ta različna vprašanja in boš znal sam si kdaj pomagati in tudi potem lažje razumeti, kaj ti hoče coach pomagati in s tem hitreje naredil spremembo oziroma preboj. Ali bi nam lahko, preden se poslovimo, postavili še kakšno dobro coaching vprašanje? Torej, eno vprašanje, ki je moje tako srčno vprašanje in je tudi naslov ene moje knjige, je vprašanje, kaj bi naredili, če bi imeli samo še pol leta življenja. To vprašanje je tako posebno, zato ker, ko vprašam to ljudi, mi doskrat rečejo, če bi imela še pol leta življenja, ne bi počela to, kar počnem. Bi šla do brata, s katerim ne govorim, in začela spet govoriti z njim. Če bi imela še pol leta življenja, bi počela to, kar me res veseli in preživela več časa z ljudmi, ki jih imam rada. Jih imam rad. Doskrat tudi je, ko jim za coaching vprašanjem vzamemo nekaj, na primer čas, naredijo spremembo hierarhije vrednot. To je eno pomembno orodje, ki se ga učimo znotraj coachinga, kako spreminjati vrednote nekomu, sebi ali pa drugim, ker vrednote so neke vrste sprožilci vedenja ali pa vplivajo na to, katero vedenje bo oseba sploh izvajala ali pa ne bo izvajala. In kar nekaj se ugotovi, ko reče nekdo, kaj bi naredil, če bi imel pol leta življenja, doskrat ljudje povejo to, kar imajo res v srcu. Ker ta citat, ki sem ga prej omenil, da nikoli ljudje ne bojo imeli dovolj časa, da bi počeli to, kar jih ne veseli, in nikoli ne bojo imeli dovolj denarja, da bojo kupili vse stvari, ki jih ne potrebujejo,
na nek način poudarja podobno razmišljanje kot to coaching vprašanje. In to je, da danes imajo ljudje vse, kar potrebujejo za to, da so srečni. Da imajo vse, kar rabijo, da čutijo notranji mir, da živijo svoje življenje in tudi imajo vse znanja in orodja, s katerimi lahko ustvarijo svoje življenje takšno, kot bi radi, da bi bilo. In tukaj za tem vprašanjem se skriva iskanje res pravih vrednot. Jaz dosti teče ljudem, to je hipotetično vprašanje. Jaz si želim in vsaki nas posluša, da bi naši slušalci, gledalci imeli 30, 40, 50, 60, 100 let življenja. Ma ni toliko pomembno zdaj dolžina, kot polnost. Kako bojo teh, kolikokoli že let imajo na voljo, v resnici preživeli, v kakšnem čustvenem stanju. In tukaj prijedemo do tega ključa nazaj, ko si nekdo postavi dobro vprašanje. Torej, dobro vprašanje, če zdaj dodava še k temu vprašanju, so vprašanja, ali pa je vprašanje, kako sem lahko srečna v tem trenutku. Kako si lahko srečna s tem, kar imaš. Kako si lahko hvaležna za življenje, ki ti je podarjeno. Ker življenje je dar. Mi smo dobili to življenje v dar in vprašanje, kako lahko na to življenje gledamo kot na dar. Gospod Aleksander, hvala za to lepo zaključno misel. Mislim, da sva marsikoga spodbudila, da pa se odloči za coaching. Se mi pa zdi, da je pravilno, da še enkrat povabima na brezplačno delavnico, ki jo ponujete. Ne? Hvala lepa za to povabilo, mi je bilo v čast in veselje. In če bi kdo rad uporabil coaching v svojem življenju, bi rad bil boljši starš, boljši partner, ali pa bi rad coaching uporabil v karieri, je seveda vabljen na brezplačno delavnico, ki bo potekala preko spleta, brez nobenih obveznosti, in sicer se lahko na to delavnico prijavite na mastermindakademija.com, poševnica coach diploma. COACH, jaz sem tako po domače povedal, diploma skupaj ena beseda. Torej, mastermindakademija.com, poševnica coach diploma in boste spoznali konkretna vprašanja, coaching proces in tudi kako lahko to uporabite v svojem vsakdanjem življenju, povsem brezplačno. Odlično, tako da ni izgovorov. Ni izgovorov. Hvala še enkrat in srečno. Hvala tudi vam.